V naravi težko najdemo bolj nasprotna pola od črne in bele barve. Sicer je znan rek, da se nasprotja pravzaprav privlačijo in podobno razmišljajo tudi pri nemškem Oplu. Po izjemno uspešni Corsi so sedaj, ekskluzivno za slovenski trg, v črno-belo kombinacijo odeli tudi Astra. Astra Black & White se od svojih sester na zunaj razlikuje bolj kot ne zgolj v barvni kombinaciji. Streha je v črni barvi, zadnja stekla so zatemnjena, obline na odbijačih pa povzema po športni različici OPC. Atraktivna pletišča imajo v tem primeru kar 18 palcev. V notranjosti po drugi strani ni čisto nobenih znakov, da gre za posebno serijo. Pravzaprav gre za čisto navadno dolgočasno notranjost Astre s paketom opreme Enjoy. Pregled nazaj je zaradi majhne zadnje šipe slab, odlagalnih mest je premalo, upravniški vmesnik pa je malo preveč zapleten. Zato pa je opreme veliko, vključno s klimo, ESP-em in ksenonskimi žarometi. Bencinski motor je dobro znan 1,6-literski Ecotec, ki razvija 85 kW, ročni menjalnik pa ima le 5 stopenj. Preseneti celo rahlo športen zvok, čeprav malo razočara z veliko porabo goriva, ki je bila na testu okoli 9 litrov na 100 km. Tudi zmogljivosti niso nič posebnega, sploh v podvozju, ki lahko prenese še bistveno več. Tako je takšna GTC-ka pred prihodom nove Astre kar prijetno osvežitev za dobro ceno. Sej pa že poznajo leta, ki so bila v bistvu zelo uspešna.